Holokaust je sistematično uničevanje vseh za naciste rasno, versko, spolno ali zdravstveno nezaželjenih ljudi. Za preganjanje in na koncu tudi usmrtitev ni bilo potrebno njihovo aktivno nasprotovanje nacizmu. Zadostovalo je samo to, da so bili to, kar so bili. Na svetu ni kraja, ki bi bil bolj zaznamovan s holokaustom, kot je koncentracijsko taborišče Auschwitz. V času delovanja, od maja 1940 do januarja 1945, je bilo tja poslanih okoli 1,3 milijona ljudi. Od teh je bilo registriranih več kot 400 tisoč ljudi, ki so, kot je bilo običajno tudi v drugih nacističnih koncentracijskih taboriščih, dobili svojo taboriščno številko. Posebnost Auschwitza je bila, da je tja prišlo še več ljudi, najmanj 900 tisoč, ki sploh niso dobili svoje taboriščne številke, temveč so jih večinoma brez vseh formalnosti takoj po prihodu ubili v Auschwitzu II Birkenau. Skupaj je bilo v Auschwitzu ubitih okoli 1,1 milijona ljudi, od tega 960 tisoč Judov ali skoraj vsak šesti od 6 milijonov Judov, ki so bili ubiti v holokaustu. Prav zato je bil 27. januar, datum osvoboditve Auschwitza, izbran za mednarodni dan spomina na holokaust. Auschwitz je tudi taborišče, v katero je bilo odpeljanih verjetno okoli 2600 ljudi iz Slovenije. Večina je bila Slovencev, ki so bili v to taborišče poslani kot politični zaporniki. Toda tja je bilo pripeljanih tudi okoli 350 Judov, vsaj 78 Romov in vsaj 3 Jehovove priče iz območja Slovenije. Za okoli 1300 izmed njih je Auschwitz kraj smrti, kar pomeni, da je v tem kraju eno največjih pokopališč slovenskih žrtev druge svetovne vojne. Zato je 27. januar tudi slovenski dan spomina na žrtve holokausta. Zaradi velike smrtnosti je bil Auschwitz edino nacistično koncentracijsko taborišče, v katerem so postopoma vsem registriranim taboriščnikom na levo podlahet vtetovirali taboriščno številko. Za taboriščnike navadnih serij so to vpeljali sredi leta 1942, torej v času prihoda neznanca s taboriščno številko 43818 na fotografiji. Glede na oznako Pol S in taboriščno številko je bil Slovenec, poslan zaradi političnih razlogov iz zapora Begunje. Njegova nadaljnja usoda ni znana. Izjemnost Auschwitza je tudi v tem, da je bil za Ravensbrückom prvo nacistično koncentracijsko taborišče tudi za ženske. Prve taboriščnice so prispele v Auschwitz 26. marca 1942, prvi Slovenki, Štefka Štibler in Pavla Blagotinšek, pa 6. junija 1942 iz Maribora. V Auschwitzu so ob prihodu prvotno fotografirali vse registrirane taboriščnike. Fotografiranih je bilo okoli 200 tisoč taboriščnikov in okoli 39 tisoč teh fotografij se je ohranilo. Med njimi je več kot 800 fotografij Slovencev in Slovenk, a nobene fotografije Juda, Judinje, Roma ali Rominje iz Slovenije. Največ od teh fotografij, okoli 770, je iz leta 1942, ko je bilo v Auschwitz poslanih največ Slovenk in Slovencev. Nacistično nasilje na Štajerskem je bilo najhujše leta 1942 in največji transport Slovencev v Auschwitz je njegova neposredna posledica. V tem letu so ustrelili največ talcev. V mariborskih sodnih zaporih in celjskem Starem Piskru jih je bilo ubitih 866, 788 moških in 78 žensk, ali več kot polovica vseh štajerskih talcev. Streljanje 100 talcev, 84 moških in 16 žensk, 22. julija 1942 v celjskem Starem Piskru je bilo zabeleženo na fotografijah. Iz teh, morda najbolj presunljivih fotografij iz območja Slovenije v času druge svetovne vojne, je razviden celoten postopek usmrtitve. Razvrščanje talcev v skupine po 5 in zavezovanje oči. Prihod talcev pred zid, nameščanje talcev pred zid,
pregled pravkar ustreljenih talcev ali še kažejo znake življenja, nalaganje trupel talcev v preproste krste za prevoz do krematorija v Gradcu, nalaganje preprostih krst na tovornjak za prevoz do krematorija v Gradcu. Sorodnike partizanov ali talcev so aretirali. Aretacije so bile najbolj množične v začetku avgusta leta 1942, ko so v prehodnem taborišču v okoliški, danes prvi osnovni šoli Celje, zbrali 1261 ljudi. Vse v starosti od 18 do 55 let so poslali v koncentracijska taborišča, največ v Auschwitz. Tiste, ki so bili stari nad 55 let, so poslali v delovna taborišča na Bavarskem. Mlajše od 18 let so odvzeli staršem in zato jih imenujemo ukradeni otroci. Največji transport ukradenih otrok 10. avgusta 1942, ko so iz Celja v otroško taborišče Frohnleiten odpeljali 441 ukradenih otrok, je neposredna posledica največjega transporta Slovencev v Auschwitz. Večino ukradenih otrok so poslali v mladinska taborišča na Bavarskem, nekatere mlajše in rasno ustrezne pa predali organizaciji Lebensborn za posvojitev v nemških družinah. Prisluhnimo spominom ukradenih otrok na usodni avgust leta 1942. Za očeta se spomnim sledeče, baje tle nekje ob potoku sekal grmičevje, ne. In potem so očeta pripeljali tle do Bačijo in so ga prvo zaprli za vrata v hiši. Vojaki, ja, Vermani. Potem so ga pa jasno zvezali in odpeljali. Tam pred hišo je bila ladna jabolka, mama je se tam vrgla na tla in tulila, jokala. In v takrat potem nismo ga več videli, ne, v bistvu. Oče je ostal v zaporu in je bil 24. junija ustreljen kot talec. Nekaj dni kasneje so prišli po mamo in se odpravili v celjske zapore. Nekaj dni, ali pa mogoče tedna ali pa dva, so prišli po nas 3 otroke in odpeljali v Celje, v to prvo osnovno šolo v Celju. Po noči, bilo je trda tema, je nastal zunaj pred hišo strašen ropot. Ti ljudje, ki so kričali od zunaj, so vdrli v hišo in zahtevali od nas, da se v pol ure spravimo iz našega doma. In kaj je preostalo naši mami z 8 otroci, od 3 let do 17 let, da je ubogala. Odgnali so nas iz našega toplega doma kot živino. Iz te kasarne, kjer smo čakali, so nas odpeljali z vlakom na Celje v osnovno šolo. To je bilo pa takrat zbirno taborišče za vse, ki so jih izgnali Nemce, ne. Jaz sem ukraden otrok in bila sem odpeljana s celo družino v celjsko šolo. No, ko so pa nas pripeljali v Celje, nas je bilo zelo dosti. Od meseca starega otroka pa naprej. To je bilo na tleh, to je veliki prostor, to je bila verjetno telovadnica. Je bila slama na tleh in to je bilo naše bivališče tisti čas, ko smo bili v Celju. Sestra je pa drug dan prišla za nami dol, pa bi ji ne bi bilo treba, ker ni z nami skupaj živela. Ampak je rekla smo, da je z mami, mama je takle pa tak bolana, da mi je čez je pomagala, evo, in je prišla, da je šla pol smrtne. Proti večeru, oziroma zvečer, je mama pa mi trije smo v nekem razredu na slami spali. Več družin je bilo tam, ne. Enkrat po noči je nastal neki rom-pom-pom in ženske so jokale
in takrat so nas otroke oziroma ženske so odpeljali. Najhujše je bilo tisto noč, ko so mame vse pobrali, pa vse starejše nad 18 let. Zaradi krikov mater so se otroci prebudili in je bil strašen jok in grozno vse skupaj. Potem so pač iz silo otroke, ko so se oklepali mater, so jih metali na to slamo nazaj. In mater je to tudi, da so jih onemogočili vse skupaj, da so premagali vse. Jaz se spomnim, da so mamo popiti spravili od mene, jaz sem vstal, pa mi oblekla in spravili jo ven in potem jaz sem vstal pri vratih in razbijal, pa vpil, pa jokal. Verjetno sem potem tam skupaj se sedel, pa sem verjetno tam zaspal. Potem so pa ženske vse, pa matere zbrali pred osnovno šolo in jih odpeljali na postajo železniško in v tovornih vagonih odpeljali v Fronleiten, to je bilo taborišče z barakami, to je bilo še pri Gradcu, to je bila Avstrija še. In so bili tam nekaj dni, potem so jih pa naprej transportirali za glavnem vse skupaj za Auschwitz. Pa smo sami otroci ostali, učili v šoli. Po tistih pogreteh smo ležali po slami, pa to jokali vsi. Pa kamo pa dej pa če bi do nas peljali, kamo pa tole vse spravili, kar smo s seboj prinesli. Mi trije smo ostali v celjski šoli, ne vem, mogoče en dan ali dva. Potem, ko je Fronleiten taborišče bilo prazno, so vse otroke, ki smo bili v Celju, ko smo ostali, starši so nam odgnali, z vlakom peljali v te izpraznjene barake. Nismo vedeli, kaj bo, kam gremo. Od staršev odtegnjeni otroci smo pač postali sami, ne, in vsi smo bili izven sebe. Ne. In potem so nas z vlakom odpeljali v Fronleiten, to je bilo eno naselje barak ob Muri verjetno. Nekaj tednov ali kaj mesecev verjetno smo bili tam. Tam se spomnim, da so pol tek prebirali ljudi, ne? Pa nekaj skaznice devali, pa dojenčke so bili posebej, ko so dojenčke, se spomnim, ko so se jokali, ko so jih nesli v košari, ne. Tam smo pol medva šla naprej, tad je šel pa posebej, 4-letna smo bili že razdeljeni. Smo potem potovali, so nas peljali v Nemčijo, v Himmelberg, to je bilo en grad, tam so nas dejansko učili. Tako zgodaj stati, telovadili smo zjutraj, verjetno so nas začeli enostavno učiti, da bomo bodoči vojaki. Jaz sem bil mogoče takrat bolj razvit kot prej in sem jaz večkrat šel v sosednjo vas, to je bilo na Hibško, po mleku. Večkrat mi je ta lastnik, ko je tam imel tisto kmetijo, vzel k sebi na kolena in mi je rekel, da bi jaz pri njemu ostal. In takrat se je že začelo tako, recimo, če nemške družine niso imeli otrok, da so posvajale to. In jaz sem bil en izmed kandidatov, ko bi lahko tam ostal. Z največjim transportom Slovencev v Auschwitz, ki je 9. avgusta 1942 krenil iz Celja, je bilo pripeljanih 451 Slovencev, 333 žensk in 118 moških. 3/4 delež žensk tega transporta je bil posledica večjega deleža moških med talci. Čeprav slovenski taboriščniki niso bili na dnu taboriščne hierarhije, tam so bili nedvomno Judje, so bile možnosti za njihovo preživetje slabe. Ob že tako skrajnih življenjskih okoliščinah je prav v času prihoda največje slovenske skupine v Auschwitz izbruhnila epidemija tifusa, ki je nekajkrat zahtevala tudi več kot 300 življenj dnevno.
Veliko slovenskih taboriščnikov je bilo starejših in zato so bili zelo hudo selekcionirani ter poslani v plinske celice. Še posebej tragična je bila usoda žensk, ki so v taborišče prišle noseče. Prisluhnimo spominom preživelih taboriščnic na usodni avgust leta 1942. 7.7. so brata ustrelili, Rudolfa. Tisti dan so prišli aretirati brata Franca pa Mirkota. Je bilo tudi izdajstvo. In so jih zaprli. Ja, očeta so sumili, v službi je bil v Šoštanu in jih je bilo 5 v pisarni in ga je eden naznanil, da je pač proti Nemcem, ne, da je nekaj govoril, ne vem, kaj so imeli in so ga zaprli in čez en teden še očeta in 22. julija so ustrelili brata, 29. pa očeta. Mene so pa pol 3. avgusta prišli iskat po noč, ko sem stanovala tam pri eni gospe v Laškem. In sem kar iz posle se mogla vstati pa obleči, pa je ti 3 orožniki so nemški prišli, pa so nas peljali v Ječo v Laškem. No in ko jih je bila polna ječa, so nas naložili na tovornjak pa v Cele. Pa smo tam dočakali, da so nas razporedili po otroke posebej. Smo bili v ponedeljek odpeljani, v soboto so nas ločili od tam malih otrok, ženske stran, matere jokale, vpile, so trgali otroke stran, pa to moški so bili tam posebej, so jih stražili. Ženske kričale, ko nore. Če se tistega spomnim kričanja, ko so jim otroke pobirale, še dojenčke so imeli. Vem, da je ena celo pot, ko smo se peljali, so je tako prse bolele, da si je mleko stiskala. Vse to se ne da povedati, to noben ne verjame. To je bilo vse pod prisilo, to nič, sploh te ni noben nič vprašal, nič, to je bil ukaz nemški in to smo gojili. Moške so vse na živinske vagone spravili, so bili, ko smo šli, ki je šel transport v Auschwitz, so moški bili čisto zasebe na vlaka, ženske pa zasebe. Pa nekaj potniških vagonov je bilo, po večini pa živinski. Bilo pa nas je naš transport 333 žensk, pa 118 moških. Ženske so prej se vratno odpeljali v Auschwitz, med njimi tudi našo mamo, ne. In življenje in trpljenje naše mame je bilo končano 14.11.42, se pravi po 3 mesecih, ko so nas ignali, že mame ni bilo več. Umrla je v tem peklu človeškega zla v Auschwitzu. Mama za sina Rudija je vedela, da je ustreljen. Bili smo v Auschwitzu, ko je prišel drug transport, 20.8. je prišel drug transport, dosti manjši, kot smo bili mi. Tiste so pa name povedali, da so še druga 2 brata ustrelili. Tako da je bilo še tukaj še udarce zraven vsega tega. Za Božič smo se lahko umili. So nam tam, ko je bile plinske celice, ko so plin odspuščali, so spraznali, pa so pustili vodo, da je tekla. In smo se lahko slekle in smo se prvič, avgusta smo prišli gor, za Božič pa prvič umile. In tisto občutek, ko si not, ko ne veš, še boš kdaj videl svet, ali je to konec, ali to se ne da, to ni zagovorno. Težko, samo drugače je bila pa
to močna ženska. Močna ženska, tudi druge je, mislim, podpirala, pa jim dajala volje, pa deklite potrpem, pa naredimo, kar moramo, pa vse bo, enkrat bo. Ohranjanje spomina na trpljenje v Auschwitzu se je začelo že ob osvoboditvi taborišča, ko je Poltka Kos zabeležila 57 preživelih Jugoslovank in njihove taboriščne številke. Temeljito, do zdaj nepreseženo delo sta leta 1982 za zbornikom Auschwitz-Birkenau naredili preživeli taboriščnici Auschwitza Marija Kovač-Zupančič in Linka Ksela. O nacističnem nasilju na Štajerskem so temeljna dela napisali zgodovinarji Tone Ferenc, Stane Terčak in Milan Ževrat. Avtorji tega prispevka upamo, da smo uspešno nadaljevali delo omenjenih predhodnikov.